Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v današnji oddaji Gost tedna. Z nami je župnik iz Trbovelj Tomaž Šojč. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni vi in vsi, bom rekel, tudi radovedni ljudje, ker vem, da danes kar nekateri spremljajo to oddajo, da vidijo, kaj bo župnik povedal. Niste pa prvič v našem studiu, kaj ne? Ne. Snemal sem že duhovno misel, že v prejšnjem studiju vašem, zdaj sem danes bil kar presenečen nad temi vašimi velikimi lepimi prostori. Ja, tako lepo je pri nas. No, pa začniva tako od vaših, kako da rečem, od vašega otroštva. Kje ste pravzaprav rojeni, kje ste odrasli? Moje otroštvo se je odvijalo v Vitanju. Ljudje bolj poznajo Zreče, Konice, tistih koncih. Če rečem Pohorje, bodo vsi vedeli, kje je to. In imam lepe spomine na svoje otroške dni, kot večina ljudi. Osnovno šolo sem obiskoval v Vitanju, potem pa že kar v drugem razredu napovedal pri spisu, da bom postal duhovnik. To je bila velika zanimivost za učiteljico, potem tudi za vse, ki so me nekako že spremljali. No, potem pa se je ta misel, ta želja stopnjevala vse do konca osnovne šole, ko sem bil tudi seveda ministrant, aktiven v domači župniji. Moja mami se vedno spomni tistega dogodka, kako sem kdaj ob nedeljah, ko so hoteli starši, da gremo kam na obisk, že dopoldne, pa sem trmoval in sem rekel, ne, najprej bom šel k maši, potem pa bomo šli na obisk. Ja, očitno vas je družina podpirala. Družina me je podpirala. Ne moremo reči, da je družina, ne vem kako, izredno verna, ampak tradicionalno verna, kot vse običajne tako družine danes spremljamo. Vedno pa sem imel podporo doma, seveda. In koga še imate doma? Doma imam še brata, ki se je ravno v tem letu preselil oziroma doma si uredil stanovanje, tako da ima družino, imam nečaka, ki vedno tudi mene kot botrčka ne sprejema in se mu nasmejimo, saj pri sveti maši, ko pride k mojim mašam, če je predolgo, kar sam pove in se zadere, zakaj botrček tako dolgo danes govori. Ja, no in zanimivo je, da ste se po osnovni šoli napotili na srednjo šolo pravzaprav kuharsko, kaj ne? Tako je, v tistem času odločanja o mojem poklicu življenjskem sem se seveda obrnil na bogoslovje, na predstojnike bogoslovja, ki so bili mnenja, da si, če še nisem prepričan vsem o svoji odločitvi življenjski, izberem šolo, neko poklicno šolo, ki mi bi koristila v življenju. In tako, ker sem rad spremljal tudi teto, ki je bila pri nas doma in kuharica, sem se odločil za gostinsko šolo, najprej poklic kuharja, potem gostinski tehnik, si nabiral izkušnje v tem, tudi na Rogli, v Zrečah hotelu, in tako, želja še ni usahnila takrat in sem se potem le odločil, da vstopim v bogoslovje. Glede na to, da vas hvalijo, da ste dober kuhar, bi vas lahko enkrat tudi povabili v našo oddajo Merica dobrega. Ja, ravno pred včerajšnjim, mislim, da je bila tukaj naša gostinka, gospa Marinka Kudrova iz gostilne Brin, ki je kuhala za vas in morda bi tudi mi enkrat naredili tako, da se malo vloge zamenjajo. Rad kuham in ni pa to privilegij za župnika, ker potem naše gospodinje kar težko kaj skuhajo, brez da bi ne bile živčne, kaj bo pa zdaj gospod rekel, saj je vendarle kuhar, ampak jih vedno pohvalim. Ker vsi vemo, da za kuhinjo potrebuješ tudi čas. In če si do poldanskem času v pisarni z ljudmi, potem ne moreš biti še
z lonci in v kuhinji. Kaj pa najraje kuhate, če smem vprašati? Najraje pripravljam specialitete, kot so recimo žrebiček v omaki, potem divji prašič. To so stvari, ki niso vsakdanje in jih ljudje zelo radi poskusijo. In vas pohvalijo, seveda. Ja, pohvalijo. Pojejo vedno. Je že to veliko pove. No, in potem ste se le odločili za študij, kaj ne? Tako. Nadaljevali. Potem sem študij nadaljeval v Mariboru na teološki fakulteti. Eno leto ob koncu, torej šesti letnik, tudi v Ljubljani. In nato leta 2009 bil posvečen duhovnikam. Takrat pa mi je bila zaupana služba, kaplanska služba v župniji Lurške Marije v Brestanici pri Krškem. Vendar tam niste bili dolgo, kaj ne? Dolgo. Mislim, časovno. A, osem let. Osem let sem bil v Brestanici. Potem pa ja. To je bil en tak daljši čas za kaplane. Običajno so 3-4 leta ali pa še manj. Jaz pa kar 8, saj smo se ljudmi dobro razumeli, z župnikom tudi. Je pa to romarska cerkev in seveda jaz ljudi vedno rad sprejmem in so me bili veseli jaz njih. Zato sem tudi vztrajal in mi ni bilo težko, ne, biti pri Mariji Lurški kar 8 let. Ja. Ja, potem vam je bilo pa res lepo. No, in potem so vas pa poslali v Trbovlje. Ste Trbovlje in Zasavje poznali že pred tem? Nikoli prej nisem hodil v Zasavje, tukaj v teh koncih. Trbovlje še manj. Tako da, ko me škof povabo na razgovor in mi nekako kar podal to, da bi pač bil župnik v Trbovljah, nisem niti nič vedel o tem kraju. Šele potem sem začel raziskovati, kje je to, kakšno zgodovino imajo Trbovlje. In vprašal seveda škofa, zakaj pa moram jaz v Trbovlje, ta kraj, rodarski, seveda, vemo. In je dejal, moraš in lepo, če greš, ker si odprt za ljudi in tam potrebujejo duhovnika, in tebe trenutno vidim v tem kraju. In sem mu danes hvaležen in z veseljem opravljam to službo, sedaj že je minilo 2 leti. Tretje leto, mislim, tretje teče. Tretje leto teče v Trbovljah. Z lepimi občutki in s hvaležnostjo, da sem tukaj. Ja, in mislim, da to Trboveljčani tudi čutijo. Skrbite pa tudi za še eno župnijo, pravzaprav Trbovlje ima 2 župniji, kaj ne? Seveda, pred časom je Trbovlje imelo 2 župniji, glavni, tako Sveta Marija, kakor tudi Sveti Martin. Cerkev Svete Marije je bila dograjena leta 2000, je mlajša cerkev, po zaslugi takratnega župnika gospoda Franca Mlakarja. Potem so se razmere spremenile, duhovnikov, veste, da je manj. In na tako kratki relaciji, da bi živela 2 duhovnika, je v današnjem času težko pričakovati. Zato sem, ko sem prišel v Trbovlje, sprejel 2 župniji, poleg 2 cerkva, torej Sveta Marija, spodnje župnije in zgodnje Svetega Martina, pa ima župnija v lasti še 4 druge cerkve, v Retju Sveti Križ, potem nad bolnišnico Sveti Nikolaj, Sveti Miklavž, na Ustenku cerkev Svetega Marka in pa cerkev Svete Katarine v Čečah. Je pa kar veliko dela, kaj ne? Ja, veliko krat slišite in slišimo, kako ljudje pravijo, cerkev ima. Cerkev ima veliko. Ima. Ampak te zgradbe, ki jih imamo, te cerkve, pa so tudi breme. Posebej za ljudi v manjših krajih, v manjših župnijah je to še toliko težje.
ko imaš streho in nekaj pod njo, je potrebno to urejati, zaskrbeti za te, seveda, kulturno dediščino še najbolj. Ne? In v tem času, ko sem tukaj, sem tudi bil mnenja in sem uvedel, da imamo v mesecu maju po vseh cerkvah podružnih šmarnice, sicer pa med letom enkrat na mesec gotovo mašo na teh podružnicah. In sem ugotovil in ljudje sami ugotavljajo, da je to zelo dobro, zato ker se cerkev prezrači, vsekakor. Ljudje jo uredijo in je veselje, ko lahko stopiš v cerkev, ko ljudje, tisti, ki skrbijo za te cerkve, tudi čutijo hvaležnost, sedaj pa je maša tudi enkrat pri nas. In to je tisto veselje zame kot duhovnika, da lahko grem ljudem naproti in jim to ponudim. Seveda, cerkev živi takrat, kaj ne? Tako. Je pa veliko dela tudi samo oskrbo, vzdrževanje. Res je. To so stare stavbe. To so stare stavbe in kot vemo, za te skrbijo verniki, ne, svojimi darovi. Včasih je bilo to tako, da so se našli lokalni mojstri, ki so veliko dobrega storili v cerkvi, kot rečemo, za božji lon, a ne. Danes je to težje, tudi zaradi vseh zakonodaj, ki jih pač imamo in poznamo. Tako da trudimo se in veliko ljudje še sami postorijo. Ravno pred kratkim smo imeli sveto mašo na Ustenku pri svetem Marku, ena najstarejših cerkva, in so ljudje se sami lepo angažirali, obnovili tlak, prepleskali okna, zakristijo, ostale dele, ki so bili potrebni, pleskarskih del. In tako je cerkev znova zaživela. In v veselju smo se tam zbrali in rekli Bogu hvala in tem ljudem, ki z dobro voljo, s svojimi urami, ki jih dajo za obnovo in za cerkev, storijo veliko dobrega za cerkev tako na Slovenskem, za celjsko škofijo, kateri pripadamo, in pa tudi za lokalno skupnost, ne nazadnje. So pa tudi to kulturni spomeniki, kaj ne? Seveda, vse te cerkve so kulturni spomeniki in kaj večjega v teh cerkvah narediti, je potrebno seveda se usklajevati z Zavodom za varstvo kulturne dediščine. No, pred kratkim smo v cerkvi svetega Martina, torej župnijski cerkvi, oddali na restauriranje en oltar, križev oltar, ki je bil zelo potreben obnove in sem za veliko noč prihodnjo veselimo obnove tega oltarja, ki bo seveda zasijal vsem sijaju, je pa to lepa simbolika, ker ravno v tem oltarju, spodnjem delu, je postavljen tudi božji grob, ki bo prav tako restauriran in takrat v velikonočnih praznikih še toliko bolj pride do izraza. Je pa cerkev svetega Martina odprta ves dan? Ja, cerkev svetega Martina je res odprta cel dan in opažam, da je to zelo koristno in ljudje pohvalijo, ker imamo ljudi, ki gredo na tržnico mimo cerkve, gredo v trgovino in se ustavijo. Tudi otroke pri veruku vedno učimo in učim, da ko grem mimo hiše, ker vem, da nekdo biva, moj prijatelj, ne bom šel mimo, se bom ustavil, ga pozdravil. Tako je v cerkvi. Kristjani se zavedamo, da tam živi Bog in v tem zavedanju lahko vedno znova stopimo in tihoti pozdravimo Jezusa in tihoti izrečemo tudi prošnjo, zahvalo za dan, ki je pred menoj, za dan, ki je za mano. In dan je lepši. In dan je lepši. Omenili ste verouk, imate kar precej učencev. Glede na število v šoli je učencev relativno malo. Je pa v Trbovljah
morda težava tudi ta, da imamo tri šole, katerim se je potrebno prilagajati, tudi z urnikom verouka. Ti pa, ki so, pa so zvesti. In občudujem tudi vse starše, ki so danes kot taksi, otroka, morajo pripeljati tudi tiste starejše. Mi smo bili včasih vajeni, smo šli sami. Seveda. K verouku v šolo, danes je pa to vse povezano s starši na nek način. In tudi pri verouku, no, ko smo omenila odprto cerkev, tudi starši mnogokrat teh otrok, ki jih pripeljajo k verouku, počakajo na otroka in medtem stopijo v cerkev. Lepo. Tega sem vedno znova vesel, ko vidim kakšnega izmed staršev, ki gre v cerkev in gotovo vem, da v tistem času misli tudi na otroka, na tiste, ki vzgajajo pri verouku, na nas duhovnike in tudi nas se kot starša, da bi te otroke prav vzgojili. Ja, moram povedati, da v vašem župnišču sem tudi jaz hodila k verouku, pa nekaj časa smo imeli pa tudi v Loški cerkvi. To je bil gospod Zagradišnik, ne vem, če ste slišali za njega, bil je tudi zelo priljubljen. No, tudi sedaj je v župnišču, kaj ne? Ja, sedaj je tudi v župnišču je pač zraven veroučna učilnica, ki je poučuje naši katehetje, ne sam. Imam verouk samo za prvoobhajance, pa birmance, drugače pa je skoraj nemogoče, da bi učil verouk, ker Trbovlje ima kar nekaj pogrebov prav v tistem času, ko je verouk in sem hvaležen tudi našim katehistinjam in katehetu, ki poučujejo verouk z veseljem in tako mi prihranijo kar nekaj časa, ki bi ga sicer moral preživeti z otroci. Pri vas pa ima svoje prostore tudi Karitas. Tako je. Trbovlje ima zelo veliko skrb za ljudi pomoči potrebnim. Karitas ima svoj sedež tukaj pri Svetem Martinu in pa tudi pri Sveti Mariji. V obeh cerkvah imamo prostovoljce, ki z veseljem skrbijo za ljudi, ki so potrebni, da se jih nekdo pač, kako bi rekli, usmili. Tako da Karitas redno vsak teden se srečujejo, imajo tudi redna izobraževanja na ravni škofije in se jih udeležijo. In poleg tega pa naredijo še veliko dobrega za cerkev, nazadnje tudi za okolico. Če ravno ni dela v poletnem času v prostorih z oblačili, s hrano, pa te gospe rade, seveda, ženska, posebej, ki ima rada rože, kaj postori pri župnišču in to mi je spet v veselje. Ja, da vse to skup paše, kot bi rekli naši. No, vi pa skrbite tudi za bolnike v trboveljski bolnici. Tako je, s tem, ko sem sprejel župnijo Trbovlje, sem postal tudi bolniški duhovnik v trboveljski bolnišnici in to je na takšno lepo poslanstvo, ki ga z veseljem opravljam. In ko me svojci pokličajo, da grem k bolnikom, seveda žal pokličajo mnogokrat takrat, ko je bolnik že na smrtni posteli. In če pridem in ga najdem še živečega, mu podelim svete zakramente, je to duhovniku največje veselje. Poleg tega pa seveda, kolikor mi čas dopušča in ob prvih sredah, ko imamo tudi svetomašo v bolniški kapeli, mnogi tega ne vejo, da ima naša bolnica tudi kapelo v spodnjih prostorih, da tisti dan tudi obiščem bolnike po oddelkih, če si kdo želi duhovne oskrbe. In mnogokrat si želijo samo bližine, pogovora in z veseljem, zato sem tukaj. Sem pa tudi hvaležen vsem zdravnikom, medicinskemu osebju,
nekateri imajo izreden čut, tudi za duhovno stran. In vedno znova tudi zdravnike spodbudim in sestre in jih spomnim, učili ste se v času študija, človek je telesno in duhovno bitje. In hvaležen sem res vsem, tudi osebju, ki me kdaj pokliče, da pravi čas stopim do bolnika. Ja, to je pa res lepo. No, koliko pa imate maš tedensko vi osebno? Vsak dan duhovnik maščuje vsaj enkrat. Poleg tega, če so pogrebne maše, no ob nedeljah pa običajno pri Sveti Mariji, zjutraj ob 8 in pri Svetem Martinu ob 10. Če pa so tu še žegnanja, razne slovesnosti, pa tudi v popoldanskem času. Ja. No, slišala sem, da so znane vaše pridige. Kako se vi to pripravljate? Je kakšna skrivnost? Seveda je odvisno tudi od časa, kdaj je to, kaj ne? Pri pridigi je tako moja osnovna misel in najprej o pripravi na pridigo to, da mora biti pridiga kratka, pa kvalitetna. To ljudje cenijo. In to sem vedno prakticiral in do zdaj so bili zadovoljni in veseli. Pomembno je, ko pripravljam pridigo, da se tudi sam čutim na nek način nagovorjenega. Ne? Da ni pridiga nekaj, kar bi duhovnik samo filozofiral, morda ljudi spraševal, jih karal, jim zbujal neko vest, samo to. Ampak je pridiga najprej nagovor. Danes živimo v času, ko so ljudje vse povsod v službi, morda na cesti, med prijatelji, bombardirani z raznimi stvarmi, idejami, nemalokrat tudi okarani. In da še prideš v cerkev in ti duhovnik iz svojega pulta, torej ali iz prižnice ali iz ambona, napove nekaj pikrih, pa tudi ni najlepše. A ne, pridiga mora biti torej tista, ki, in tako si tudi želim, da bi ljudje še kdaj med tednom to pridigo se spomnili in jo udejanili tudi v svojem življenju. Pa pridejo kdaj verniki tudi do vas, pa dobite povratno informacijo, ja, gospod, tole je bilo pa lepo. Res je, pridejo in hvaležen sem tudi tistim drugim, ki so kdaj prišli, morda v tistih prvih letih moje službe v Brestanici in so rekli, gospod, tole bi pa morda bilo takole boljše. Predvsem sem bil hvaležen kakšnim profesorjem, profesoricam, ki so tako iz slavistike ven kaj sporočili, tole ste pa morda ta stavek ste pa napačno izrekli. Nisem bil jezen. Pohvala, krasna, tudi kritika, pa mora biti, a ne? Seveda. Pa pridejo kdaj ljudje tudi po nasvet, ali pa se malo potožijo, lepo besedo iščejo. Ja. Ko sem prišel v Trbovlje, sem vsem ljudem povedal, da je župnišče, uradni naziv župnišča, župnijski dom. To pomeni, v župnišču, kot veste, hranimo matične knjige, zapiske o rojstvu, o krstih, o porokah, o smrti. In nekšna simbolika kaže na to, da smo v župnijskem domu vsi doma. Tukaj imam svoje mesto. In zelo sem vesel, ko pridejo ljudje in mi rečejo, hvaležni smo vam, da je župnišče odprto. In jaz vedno pravim, če greste mimo, če vidite, da so vrata odprta, sem doma. Pridite. In mnogi pridejo, zanimivo, ko sem začenjal tukaj z delom, potem so prišli in sem vsakega povabil kar pisarno. In so mi rekli, ne gospod, prišli smo samo malo k vam.
In potem sem jih povabil v čajno kuhinjo, malo na klepet in to jim je bilo veselje. In to si tudi želim. In prihajajo tudi neverujoči. Tudi takšni, ki pridejo s temi vprašanjem, nimam krsta, nimam birme, ali bi se dalo poročiti, ali bi se dalo to, ali bi lahko, bomo lahko starše pokopali crkveno, čeprav niso bili krščeni. Vse je treba sprejeti. Papež nas tako lepo sedanje uči, duhovnik ne sme biti carinik, ampak tisti, ki ljudi sprejema. In tudi nam, mi dva, recimo, ko greva zdravniku, druge urade, če nas nekdo lepo sprejme, je to nam največje veselje. Vsekakor, zdaj, ko ste omenili pogreb, pa da to ni krščena oseba, kako je potem s tem? Ob pripravi novega obrednika, ki je bil pred leti izdan, kratkem, ni tako daleč nazaj, je cerkev dovolila, da tudi neverujočega lahko cerkveno pokopljemo. Seveda z nekaterimi spremembami, tudi glede liturgične obleke, glede molitev, ki so. Vsekakor pa, morda si tak človek, posebej v teh koncih, kjer sem duhovnik in to razmišljam, ni bil sam kriv, da ni bil krščen in ni pripadal cerkvi. Pa je pripadal morda na en drug način. Tudi danes je veliko ljudi, ki se obračajo na cerkev, pa pridejo, kaj dobrega storijo, tudi preko Karitasa, ki sem ga prej omenila, pa niso verni. Sami zase rečejo, nisem vernik, nisem krščen, ne pripadam cerkvi. Vem pa, da lahko nekaj dobrega storim za cerkev. In to pa je tisto. Vero nosimo na zadnje v svojem srcu in če je prijaznost, naša vera je tudi to nekaj. In tisti, ki pridejo k vam po lepo besedo, je tudi veliko mladih med njimi. Hvala Bogu, ima Trbovlje tudi kar nekaj mladih. Ja. Ko prihajajo obiski k meni, tudi duhovniki, ko kdaj mašujejo pri nas, so navdušeni nad temi mladimi družinami. Seveda bi jih lahko bilo več, a ne? Vedno je priložno za več, ampak so. So in prihajajo in hvaležen sem vsem tem mladim, seveda smo vendar na zadnje le v Trbovljah, kjer tudi mladi nimajo vsi zakramentov. In potem se ne malokrat zgodi, da nekdo od takšnih poišče in najde partnerja, ki pa je iz verne družine. In tako, jaz verjamem, da Bog stopa tudi po teh ljudeh v neverujočo družino. In potem se pojavi vprašanje in težava, kaj pa zdaj? Ali bomo lahko krstili? Krščanska stran še želi, recimo, poročiti cerkveno. Stopimo do župnika in vprašajmo. In pridejo in rečejo, smo prišli, ker vemo, da vi vse sprejmete in imate radi in zato bomo vas vprašali. Izvolite, tukaj smo za to. In kaj jim potem rečete? Odgovorite, recimo, oni verjetno vprašajo, kako, kaj je treba storiti, kakšen je postopek? Ja. Kaj jim svetujete? Zanimivo, da najprej je potrebno človeka spoznati. In nemalo krat najprej zavijemo v klet. Tam se začne tisti pogovor, ko se beseda zares, ko se jezik razveže. Nekateri je strah še danes duhovnika, ne, imajo en poseben spoštovanje morda, ja. In potem se da vsaka stvar v cerkvi rešiti s pogovorom, lepo besedo, seveda pa tudi s sodelovanjem teh ljudi. Če je kdo pripravljen, da uredi vse zakramente v času tako imenovanega katehumenata, priprave, letne priprave na sprejem zakramentov, je to zelo dobro došlo. Drugače pa, če bi kdo samo zaradi tega pristopil k zakramentu, recimo, da nekdo pravi, sprejel bi birmo samo zato, da bi se lahko poročil z njo, potem je to nesmiselno. Zakrament prejeti samo pod nekim zaradi nekega pogoja ali zaradi nekega drugega človeka, nesmisel. Poskušam jih
usmeriti prav na pot, ki bi odgovarjala njim in ki je blizu in ki gre skozi vse paragrafe, bi rekli, v cerkvi. Pa bi lahko rekli, da zadnje čase narašča število cerkvenih porok? Za Trbovlje lahko rečem. Ja. Za Trbovlje lahko rečem, ker pred menoj jih je bilo manj. A ne? Tako generalno gledano pa mislim, da ne. Imela sem občutek, da jih je več. Ja, a, dobro, poroke rekli so, ste v Trbovlje morda, so. Glede cerkvenih pač ni tako. No. Malo prej sva se pogovarjala o tem, kako ljudje prihajajo k vam, ali po lepo besedo, na svet, obisk samo, da vas pozdravijo. Je tega več o praznikih? Morda res. Prazniki so tisti čas, ko ljudje še bolj čutijo stisko. In veste, da tudi raziskave kažejo, da ljudje ob praznikih, mnogi ljudje ravno v praznikih obupajo. V praznikih pa imamo duhovniki ponavadi tudi najmanj časa za ljudi. Saj obiskujemo bolnike, se pripravljamo na bogoslužja praznična, ampak vendarle, sam, če nekdo pride, se posvetim njemu. Poskušam se posvetiti. In vesel sem in hvaležen, da lahko v tem prazničnem času kdo najde oporo, uteho tudi v cerkvi. Ne le v meni kot duhovniku. Duhovnik predstavlja Boga, predstavlja cerkev. In ko nekdo pride in mi pove, prišel sem k vam, ker čutim, da vi me boste razumeli. To mi je največje veselje. Da ljudje danes razumejo, da jih cerkev sprejema. In v praznikih je gotovo tega nekoliko več. Smo pa v predbožičnem času, advent je, prižgali smo že drugo svečko, kmali bomo tudi tretjo. Kaj pravzaprav pomeni advent? Poglejte, advent, vemo, da beseda adventus pomeni prihod, čakanje, pričakovanje. In zato, posebej v tem času, ki ga živimo, mora biti advent najprej čas, ko se človek umiri. Danes živimo v svetu polnem naglice. Morda sem omisel na moji pisarni, kjer nekateri opazijo, visi listič in misel, ki pravi, Bog je ustvaril čas. Človek pa je izumil naglico. In to je naglica tega sveta, ki se ji skoraj ne moremo izogniti. In zato naj bi bil advent zares in želim si za moje župljane, za vse ljudi dobre volje, da bi bil advent za njih čas, ko bi se zvečer morda usedli skupaj, se umirili. Pa ne tisto umiritev, ko pač moram biti pri večerji pod mizo, pa igram igrco na telefon ali na tablico. Da bi se srečali, da si iskreno pogledam iz oči v oči in si rečem, da žena možu, mož ženi, hvala, da te imam, starši, otrokom, hvaležni smo, da imamo vas, tebe, ki si priden, pošten in da otroci izrečejo tisto besedo, hvala. Oči, mami, da smo skupaj, da sem lahko v srečni družini. In to advent ni le čas, ki je bil samo za verujoče. Teh dneh sem v svetličarni videl ogromno adventnih vencev, še več pa adventnega okrasja. In vprašal svetličarko, ali gre v prodajo? Pravi zelo. Vidite, tako, torej, ljudje čutijo, da mora biti na njihovih mizah, domovih nekaj adventnega. Ampak, kakor smo duhovniki molili in prosili v nedeljo o blagoslovo adventnega venca, pa naj bi bil adventni venec znamenje, ki nas povezuje.
seveda kristjane v molitvi. Jaz vedno rečem, otroci vprašajo, a moramo veliko moliti? Ne, ni treba veliko. Malo. Zberite se in molite. Pa tudi, včasih pravim, tudi če ne boste molili, morda ne znate, pa saj dobro misel imejte v vencu in srečajte se. To je bistvo adventa in pa seveda pričakovanje, kakor smo prižgali drugo svečo, pol venca razsvetljenega, samo še pol in tisti veliki praznik, božični, bo tukaj. In vemo, da na vse goste se vedno lepo pripravimo, zlasti imenitne goste, toliko bolj pa naj bi se kristjani pripravili na božični praznik, na tega velikega gosta, ki bo, katerega spomin rojstva bomo obhajali prav v času adventa. In zato je tudi cerkev uvedla, pravimo, ta milostni čas, tako pred veliko nočjo post in pred Božičem adventni milostni čas, ki je res privilegiran čas za to, da bi se ustavili in da bi se pripravili. Ja, vsekakor venček je simbol, kaj ne, adventnega časa in sveče so pravzaprav s tem, ko prižigamo vsakič znovo, vsake nedeljo novo svečko, dobimo več svetlobe. Torej, največ svetlobe pa bo ravno za Božič, kaj ne? Za Božič, tako. In to je tudi smisel adventnega venca, ne? Da vedno več svetlobe, tudi v nas raste to navdušenje in svetloba, ki pa jo prinaša Božič. Seveda, vsi vemo, da Jezus se ni rodil ravno 25. decembra, ampak smo ta praznik dali na ta čas, prav zaradi tega, ker po Božiču začne sonce znova dobivati svetlobo, energijo. In tako nam tudi ta simbolika kaže, da bi mi, kristjani, ob Kristusu, katerega evangelist, recimo sveti Janez, imenuje luč, ki je prišla v temo, da bi ob njem tudi mi rasli v tej svetlobi in postajali luč. Poglejte, pri krstu rad poudarim prav to simboliko sveče, ki jo imamo tudi ob adventnem vencu. Ne tiste sveče, tripajoče, ampak prave sveče. Če jo pogledamo, gori. Sama sebe použiva. Jo zmanjkuje. Zato, da nam daje svetlobo, da nam daje toploto. Tako naj bi bili tudi vsi ljudje, ne le kristjani, vsi ljudje. Tej drži darovanja za druge. Sam, ko se darujem za druge, izgorevam, drugim pa dajem svojo energijo, da bi drugi ob meni bili veseli, postali boljši in srečnejši. Ko sva govorila o svetlobi in adventu, obstajajo tudi adventne zornice, kaj ne? To so maše posvečene Devici Mariji? Tako je. Te maše so bile nekdaj izredno priljubljene. In iz časa osnovne šole se spominjam naše tete, ki je bila pri nas doma in je tudi ima zasluge, seveda velike, za mojo duhovniško pot, da je pravila, kako so ob šestih bile zornice zjutraj. No, v mojem času so bile ob sedmih, tako da smo otroci še lahko prišli potem do osmih v šolo in smo se tudi radi udeležili. Je pa razlika, da smo, recimo, Trbovlje smo mestna župnija in v mestu ima ljudi rajše in seveda je bolj praktično, da so svete maše zvečer. Tako tudi mi v adventu obhajamo maše zvečer in tudi na ta način pri Bogu ni časa, a ne? Častimo njega in Marijo, ki je prinašalka tega novega življenja tudi v večernem času. Vsekakor to so tako lepi prazniki in poudarek je na družini, seveda. Tako v adventu, kot Božič, pa tudi kasneje, vsi tisti prazniki, ki sledijo. Torej, Božič je družinski praznik, vendar ga nekateri praznujejo bolj zaradi tradicije, ne zavedajo se pa pravega pomena.
Res je, to je prava ugotovitev in zelo sem bistvo žalosten na nek način in te ljudem poskušam malo trkati na vest. Ko je toliko srečujem in pravijo, imeli bomo božično večerjo, pripravili bomo božično praznično kosilo, imeli bomo darila. Verni pa nismo. Torej, vidite, kaj je zdaj tu bistvo praznika, bistvo praznovanja? Imajo vse. Tistega, zaradi česar pa pravzaprav se Božič obhaja, pa ne častijo in ne poznajo. In mnogokrat takim ljudem tudi rečem, vi bi lahko šli danes v službo in bi morda nadomestili tiste vaše prijatelje, ki morajo danes delati v javnih ustanovah, a ne? Pa so zvednih družin. Kaj častite? Častite morda smreko, zelenje, mah, ne vem. Torej, bistvo Božiča je novorojeni odrešenik. In kdo za Božič samo praznuje za to, da bi jedel, da bi nekaj dobrega popil in da bi se zleknil na kavč, tisti zamudi bistvo Božiča. In mnogi takšni ljudje potem tudi poreko, ah, Božič je kar tako šel mimo. Seveda je šel. Šel je mimo na mizi in šel je mimo tudi v tvojem srcu. Tako je. Veliko lepega ste nam povedali. Ta bi vas prosila zdaj na koncu še za božično sporočilo ali pač nekaj besed o prazniku. Tako sem vam, sodelavcem in gledalcem, želim najprej, da bi prazniki, ki so pred nami, prinesli v družine, v njihova življenja, tisti mir, po katerem hrepenimo skozi celo leto. In morda ob tem še opazka, ko gremo Božiču na obiske in vidim bogato okrašene domove in vprašam, kje pa imate jaslice? In odgovorijo, tistih pa letos ni. Torej, za jasli, za tisto najlepšo skrivnost, odprti evangelij, odprto zgodbo, ki se je dogajala v Betlehemu, pa v hišah ni več prostora. Zato želim vsem gledalcem in vam, da bi imeli v srcu vedno prostor za lepe stvari, za spoštovanje, razumevanje in da bi po božičnem prazniku, ki ga bomo letos obhajali, vse nagovorila tista luč, ki sveti in pri tem pozablja nase. In bodimo tudi mi, kot smo že prej omenili, vsem luč, ki sveti brez, da bi svetila za to, da bi imel od tega korist, ampak da bi se razdajal za druge kot Kristus, kot luč odrešenja, kateri sledimo, tudi jaz sam. In tem razdajanju rastel in bil srečen vsak dan svojega življenja. Gospod Šojč, najlepša hvala za vaše besede in za to, da ste bili naš gost. Hvala vam, da ste se spomnili name in me povabili in še kdaj z veseljem sodelujemo in kakšno rečemo, bodi si na temo cerkvenih praznikov in mojega življenja, pa tudi še kaj druga se obeta. Hvala lepa, spoštovani gledalci, pridružujem se lepim željam, lepo praznujte in nasvidenje. Inteligentne rešitve in zaščita. Moč. Inteligenten in učinkovit nadzor. Mednarodni koncern z 11 hčerinskimi podjetji po Evropi. S predstavništvi smo prisotni v več kot 60 državah. Razvoj kot ples. Korak za korakom snujemo rešitve in jih povezujemo v dovršene izdelke. Moč potrebuje nadzor.